Papež Frančišek je v petek 13. maja v sklopu jubilejne pobude Petki usmiljenja obiskal skupnost Zrno v kraju Ciampino, kjer je tudi letališče, kamor se papeži vračajo svojih apostolskih potovanj in ki leži na južnem delu Rima. Združenje Zrno pripada veliki družini Barka, ki jo je leta 1964 ustanovil Jean Vanier ter gibanju Vera in Luč. Skupnost Zrno, prva iz te družine v Italiji, je bila ustanovljena leta 1981. Danes je v skupnosti Ciampino 18 duševno prizadetih oseb, ki živijo v dveh družinskih hišah, ognjiščih z imenom Vinograd in Oljka. S tem obiskom je papež Frančišek po poročanju slovenskega uredništva Radija Vatikan želel dodati še eno konkretno znamenje proti kulturi škartiranja, saj morajo biti tudi oni, tako kot vsak, deležni ljubezni, veselja in dostojanstva. Papež Frančišek se je usedel skupaj z duševno prizadetimi osebami in s prostovoljci za mizo in ob popoldanski malici prisluhnil preprostim besedam Nadine, Salvatora, Vittoria, Paula, Marije Grazie, Danila, ki so tako izrazili veselje in preprostost nad tem družinskim trenutkom. Sveti oče je nato obiskal tudi tiste, ki so v težjem stanju, ter jim pokazal izredno naklonjenost in nežnost.